My name is Bina Kudje, Dragi gosti, ja zbogo pozdravljam iz naše že tradicionalne sredine Kudjevice. Pohvat mene še posebno veselje, da je z nami dr. Ljubo Sirski, lahko rečemo, da je živa priča zgodovine 20. stoletja. Dr. Ljubo Sirc se je rodil leta 20 v Kranju. Malo pred začetkom druge svetovne vojne se je upisal na pravno fakulteto in ko so Nemci leta 1941 okupirali Jugoslavijo, se je z družino umaknil v Ljubljano. Nemci so kmalo pri njihovem odhodu zaplenili družinsko tekstilno tovarno in jo spremenili v tovarno za raketne dele. V Ljubljani je Ljubo Sirc navezal stike s črtom Viljena Godetom, ki se je vključil v njegovo skupino Stara pravda. Stara pravda se je zasneje razključila v svobodilni fronti. Ja, to moramo pasti pri mojem sluhu. Kar izvolite. Ker pa je stara pravda protestirala proti prepovedi boja proti okupatorju zunaj osvobodilne fronte. Ker je stara pravda protestirala proti prepovedi boja zunaj osvobodilne fronte, je bila kot skupina izključena iz osvobodilne fronte. Tako so bili njeni člani prepuščeni, da se pač ravnajo po svoji vesti. Pred kapitulacijo Italije je Ljubo Sirc odšel v Švico in se v Jugoslavijo vrnil kasneje s partizansko prekomorsko brigado in z njimi doživel euforijo tako imenovane osvoboditve. Po vojni se je zaposlil v tiskovnem uradu nove ljudske vlade, kjer je prevajal agencijske novice, tolmačil in sprejemal tuje novinarje. Njegovo nezadovoljstvo s povojno ureditvijo je raslo in skupaj z Negodetovo skupino so razmišljali o organizaciji nekomunistične opozicije. Avgusta 1947 so ga na tako imenovanem Negodetovem procesu kot domnevnega britanskega vohuna obsodili na smrt, kateri so ga sicer pomilostili na 20 let prisilnega dela. V zaporu je preživel 7 let in pol, na procesu je bil obtožen tudi njegov oče in sicer na 10 let, v 4 letih pa je umrl. Materi so medtem vzeli stanovanje in vsaj 7 stvari. Po letu brezuspešnega iskanja zaposlitve, potem ko so ga izpustili iz zapora, je leta 55 Ljubo Sirc na skrivaj pobegnil iz države v Veliko Britanijo, kjer se je začelo njegovo drugo življenje. Leta 1960 je na univerzi v Friburgu v Švici doktoriral iz ekonomije, postal je profesor za mednarodno gospodarstvo, od leta 65 pa do upokojitve leta 83 je bil na profesor na univerzi Adama Smitha v Glasgowu. V tistem času je raziskoval razloge, zakaj niti centralno planiranje, niti samo upravljanje ne funkcionira. V upokojitvi je v Londonu ustanovil Center za poučevanje komunističnih gospodarstv. Leta 89 se je po 34 letih prvič vrnil v Jugoslavijo, leta 91 pa je Vrhovno sodišče Republike Slovenije sodbo z Negodetovega procesa razglasilo za neveljavno. Od takrat naprej si Ljubo Sirc prizadeva za vrnitev z obsodbo zaplenjenega premoženja, saj se že 20 let zavlačuje vrnitev zaplenjene tekstilne tovarne. Za zasluge pri širjenju demokratičnih idej v Vzhodnji Evropi mu je leta 2001 britanska kraljica podelila odlikovanje. Leta 2003 pa je postal častni meščan Kranja. Zdaj pa besedo prepuščam našemu gostu in magistru Andreji Valič, ki bo vodila pogovor. Hvala lepa kolegici Jelki. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, dragi Ljubo, spoštovana gospa Sirc, spoštovani visoki gostje, dragi gospe, gospodje, dragi prijatelji. Oba sva Kranjčana, Ljubo. Oba sva Kranjčana, ja. Pa bova začela s Kranjem, se strinjate. V svoji knjigi ste napisali, da v času vašega otroštva je bil Kranj skoraj da idilično mesto. Je bil idilično mesto, jaz sem bil v Kranju zelo rad. Žal sem v Kranju preživel samo nekaj let, ostalo življenje sem se potepal po svetu, tako da sem v Kranj po 40 letih spet prišel nazaj. Medtem se je pa Kranj zelo spremenil. Kranj, tista sredina mesta, kjer sem se včasih hodili sprehajati, od gimnazije do cerkve, pa spet nazaj do gimnazije. To je vse se nekako razsulo. Trgovine so sicer še, ampak ljudi ni. Včasih je bil Kranj poln
poln sprehajalcev, poln kupovalcev, poln vsega. Posebno pa smo kot dijaki še in potem tudi kot študenti pač Kranj imeli za svoje, kaj bi rekel, sprehajališče in sestajališče in za razgovore in tako dalje. Ne, v Kranju je bilo zelo lepo, nedvomno, ampak potem z nemško okupacijo je seveda bilo vsega konec. Ja, v vaši knjigi pišete o vaših starših, očetu, materi. Ta vaš odnos z očetom? Ja, moji starši, moj oče in moja mati sta iz neposredni soseščine pod Klancem, to se pravi, pod mestom smo rekli. Pod mestom smo bili in njuni domači hiši sta bili oddaljeni komaj 100 metrov. Moj star oče se je zanimal za politiko in je bil nekaj časa deželni poslanc, tako da se je bolj malo brigal za domačo trgovino. Za domačo trgovino se je brigala teta Halka, ki jo je vodila, no in moj oče je pa pač bil trgovsko usmerjen in ga je gnalo, da hoče imeti svoje podjetje in je v letih, ko je Kranj se industrializiral, tudi sam začel tovarno in ki je zelo dobro uspevala, ne, pred vojno, tista zadnja leta, ko je bila pravzaprav svetovna kriza, je Kranj napredoval še in še. Menda je bilo 6000 novih mest ustanovljenih, to vem iz pripovedovanja kranjskih zgodovinarjev. Potem mi smo se preselili. Mi smo se po noči pobrali iz Kranja v Ljubljano, da nas ne bi Nemci izselili. Tako, ampak dobro, v Ljubljani je bila pač tolikšna povezava med Kranjem in Ljubljano, da nismo v Ljubljani imeli nobenih težav, ne finančnih, ne drugačnih, tako da sta oče in mati vojna leta preživela, to se čudno sliši, v miru, skoraj v miru, medtem, ko se je začel spet potepati po svetu. In sem šel v Švico, da bi poročal, kaj se pravzaprav v Sloveniji, pa tudi v Jugoslaviji godi. To je bilo zelo težko razložiti. In koliko ste imeli dobro razlago, vas nihče ni poslušal, ker je vsak svojo trdil. Nazadnje so se pa stvari spremenile, ker so se umešali zunanji faktori, predvsem britanski oficiri za zvezo, kar je na koncu privedlo do sestanka med Churchillom in Titom na Visu. S čemer je situacija nekako dobila svoje smer. In je bilo pač edino mogoče to, da je človek, ki sem prišel nazaj, preko Francije in Italije, in mogoče se je bilo vključiti, samo vključevanje, kako ste kakšno rekli, po svoji lastni vesti, da tako rečem, ste kmalu končali tako, kot smo končali mi v negodetovem procesu. Je bila pač huda, je bil pritisk, je bil ogromen. No, kolegica Jelka je omenila vaše težave z vračanjem denacionaliziranega... Prosim? Kolegica Jelka je omenila težave z vračanjem vašega denacionaliziranega premoženja, z denacionalizacijo. Ne, to je pa zanimivo predvsem zaradi tega, ker je nekakšna slika pravnega stanja v sedanji Sloveniji. Ne, ker, dobro, nam so najprej Nemci vse zaplenili, potem
so Nemci tovarno najprej preuredili v tovarno za rakete, ne vem kakšne, so vse stroje razprodali in na koncu so požgali stavbo, kar je ostalo, oziroma razstrelili so jo. Zdaj, leta 90, ne, je bil sprejet zakon, ker je bil naš proces razveljavljen. Ta nagodetov proces je bil razveljavljen, razveljavilo ga je Slovensko vrhovno sodišče kot insceniran proces. In na to sem imel jaz pravico zahtevati nazaj vse zaplenjeno premoženje in to se vleče zdaj že 20 let. Pa še nismo na koncu oziroma glavnih stvari, smo se v nekem smislu šele zdaj lotili. Je pa neverjetno, kako se vse besede obračajo, kako zakoni postajajo minimalni, medtem ko so bili v začetku za popolno obračanje, zdaj dobro, to bi vam moral iti v potankosti pravne, da bi vam prav dopovedal, kaj se pravzaprav godi. Ne gre tukaj samo zame gre in za, ampak gre za celotno vprašanje prava v Sloveniji, ki, koliko jaz lahko prisoden, koliko imam jaz v pogleda, pač ne funkcionira. Mi je zelo žal, ne funkcionira, tolmačenje prava je popolnoma nerazumljivo, in človek sam ne ve, kaj bi še povedal, kaj bi še storil, da bi se stvari začele nekoliko drugače razvijati. Ena od stvari, ki me pa še prav posebej motil, ne, je to, da je predsednik Kučan, potem ko je postal predsednik, objavil smrtnico za Avbla, Viktor Avbl Rudi je bil v našem procesu tožilec, to se pravi, bil je tožilec v insceniranem procesu, v katerem je bil nagode usmrčen. Ostali smo sedeli po zaporih leta in leta, ampak to ni glavno. Ravno kar je izšla knjiga Johna Erla v slovenskem prevodu, ki se imenuje kaznovanje domoljubja, nekaj tazga je naslov. In v tej knjigi popisuje Erl, ki je bil takrat na Primorskem oficir britanski za zvezo, kako so po vojni izginili. To se pravi, bili so pomorjeni, več kot polovica tistih padalcev primorskih, to se pravi primorskih primorcev, ki so bili v italijanski vojski, so jih Britanci in Američani ujeli v Severni Afriki, so se prijavili, da bodo šli na pomoč partizanom v Jugoslavijo oziroma na Balkan, oziroma niti ne na Balkan, v Istro in v te kraje in so jih potem kot imperialistične agente udbaši pobili. Menda gre za kakšnih 12 ljudi, kar je groza. In temu človeku, ki je to vodil in to nadzoroval, je Kučan po svetu osmrtnico, ki se je končala slava njegovemu spominu. To je po mojem mnenju precej grozno.